Nocoj boste na Arsu lahko spremljali drugo iz ponedeljkovega cikla premier 6 radijskih iger in pogovorov z naslovom Obrazi migracij. V njem se bodo zvrstila besedila še 4 avtorjev iz tujine, udeležencev dramskih delavnic leta 2016 na Kitajskem, v organizaciji Norveške agencije za mednarodno izmenjavo na področju uprizoritvenih umetnosti Ibsen International. Na delavnicah je kot dramaturginja in mentorica sodelovala Vilma Štritov, ki je med 8 besedili izbrala 5 in jih dramaturško priredila za radio. V nocojšnji kratki igri mednarodno uveljavljene norveške avtorice pretežno romanopiske Hane Erstvik z naslovom Notranja razdalja, mlad moški kot vojni emigrant sreča zrelo žensko iz višjega sloja, ko seli njeno imetje v njeno novo hišo. Med njima se pojavi nepojasnjena privlačnost, čeprav pripadata različnima svetovoma, o katerih plašno in nakratko govorita. Po igri bo na sporedu še pogovor z raziskovalko in strokovnjakinjo na področju migracij, doktorico Mirjam Milharčič-Hladnik. Najprej pa poslušajmo kratko igro. Ko starši odidejo, 6 do 10 milijonov otrok ostane samih. In to samo na Kitajskem. Potem so tu še Ekvador, Filipini, vse povsod po svetu otroci ostanejo sami, kadar starši odidejo. Starši gredo iskat delo. Kot da bi bil planet magnet, ki ga sila ne drži več skupaj. Ničesar ni, kar bi ga držalo. Toda v zgodovini je bilo vedno tako. Na ta ali oni način. Naredijo samomor, otroci. Seveda ne vsi. Nekateri. Mogoče se v smrti spet povežejo. Kako si prišel sem? Ne. Moraš vedeti. Ne spomnim se. Česa se ne spomniš? Kako sem šel čez mejo? Česa se torej spominjaš? Tebe. Hoje po gozdu v tani. Dresnih vej na mojem telesu. Na obrazu. Nekje v mesi morala biti reka. Čevlje in oblačila se sem izmočili. Torej se le spomniš? Ne spomnim se. Pa se. Ampak ni kot moj spomin. Je kot zgodba, ki sem jo slišal. Lahko bi bila zgodba katerega koli človeka. Toda veje, listi, občutek na rokah, prsih, koži na obrazu. Kako naj vem, da je bil moj obraz? In ne podoba obraza nekoga drugega. Nekaj, kar sem videl. Ničesar ne čutim. Kot da je v meni vrzel. Prazen prostor. Moral si oditi. Ne vem, ali sem moral oditi. Tudi odšel sem. Veliko je. Veliko so. Ja. Podi so mi všeč. Ja. Masivni leseni podi. Ja, toda podi ne nadomestijo glavne pomankljivosti. Ne varujejo me.
Preveč je odprto. Ljudje lahko gledajo naravno sem noter. V svojem domu tega nočem. Nočem, da me vidijo. Veš, ne bom rekel, da se mi smiliš, ker se mi ne. Imaš prostorne sobe v četrtem nadstropju. Svetloba lije noter. Hej, na drugi strani ulice stanujejo ljudje, pa kaj? Ne bodo kar prikorakali sem. In ali se zavedaš, da jim je vseeno? Vseeno za te. Za tisto, kar počneš. Živijo po svoje. Ti pa imaš vse to in govoriš, kot da ne bi bilo nič. Vse podcenjuješ. Ne gre za stanovanje. Za te gre. Sebe podcenjuješ. Dopoveduješ si, da si nič vredna. Rada bi rekla, da imaš prav. Ampak v resnici gre za stanovanje. Ko pridem domov, se me mora hiša ukleniti. Najti moram kraj, kjer se bom počutila varno. Vedela sem, da to potrebujem in na to sem kupila tole. Ne razumem, zakaj. Nekoč sem imel mačko. Kaj? Nekoč sem imel mačko. Dobil sem jo, ko je bila še mladiček. Našel sem jo. Potepuško mačko. Bila je tako shujšana, da so se videle kosti. Začel sem jo hraniti. Bil sem še majhen. Torej misliš, da bi si morala umisliti mačko? Ne. Nekako takole. Ženska potrebuje nekoga, da skrbi zanj. Potem se umiri. Ne. Nočem mačke. Nočem nikoga, ki bi strmel vame. Hočem... Želim si le samote. Ej. Rada bi skrila svoj obraz. Ej. Nikar me ne glej. Hej. Nikar. Se ne gledam. Pač, gledaš? Seveda gledam. Ja. Pripovedoval sem ti o svoji mački. Čez čas je začela čakati name zunaj pred hišo, v kateri smo živeli. Začela je prihajati bliže. Nato se je začela drgniti ob moje noge. Spominjam se njene mehke dlake in trdih kosti pod njo. Tudi nikoli mi ni dovolila, da bi jo pestoval. Tako zelo sem jo želel pestovati in božati, ko pa sem poskusil, je pobegnila. Nato sem se nehal truditi. In? Ne vidim primerjave. Stanovanje ni ne mucka, ne majhan fantak. Tole stanovanje je popolna polomija. Ni šlo za mucko. Prva hiša, kjer sem živel, je imela vrt. In okoli vrta je bila ograja. Ampak tako daleč in tako visok je bil tisti zid, da sploh nisi videl, kaj je zunaj. Kaj je bilo zunaj? Ne spominjam se tistega zunaj. Je bilo v mestu ali na vasi? Gotovo je bilo toplo, ni res. Pesek. Predstavljam si, da je bil povsod naokoli pesek. Mogoče puščava. Zidovi so varovali pred peskom. Bil sem majhen. Je bila tista hiša z vrtom dom? Ne. Doma sem se počutil, ko sem imel mačko.
Trajalo je nekaj časa. Potem jo je povozil v avto. Moja hči je imela mačko. Ko smo se ločila, je šla mačka z njenim očetom. Nekoč se je vrnila v mojo hišo. Nisem je hotela imeti tam. Kaj si naredila? Vrgla sem jo z terase visoko zgoraj. In ni se več vrnila. Mačke imajo dušo. Ko sem bila majhna, smo vedno imeli pse. Moja mama je imela psa. Jaz bi bila lahko tvoja mama. Dobila ga je po vojni. Kaj se je dogajalo med vojno? Za več mesecev so jo odpeljali. Gotovo si bil še majhna. Odpeljali so jo in so jo posilili. In potem? Potem je dobila psa. Želel sem si, da bi bil tisti pes jaz. Ja? Bila je nekako odprta. Kot da v njej ne bi bilo več zidov. Kot da bi šlo kar skozi vse. In kot da bi imela tistega psa zato, da bi zapolnil vrzel v njej ali jo nekako pokril. Na to sem našel Mucko. Nič ne hrbenim po materi. Mislim, da tudi takrat nisem. Imela sem občutek, da je tujka, ki ne razumem. Mislim, da sem se je bala. Kot da bi bila jezna name, ker živim. Kakor da bi me ubila, če bi jo kakorkoli preveč izzivala. Ubila bi te. Ja. Pred vojno sem bil vajen sedeti v materinem naročju. Velikokrat. Ko je prišla nazaj, je v njenih očeh nekaj manjkalo. Želela sem česati njene lase. Toda mama mi tega ni dovolila. Nikoli nisem sedela v naročju. Ne predstavljam si, kako bi moje telo to občutilo. Kaj pa tvoja hči? Ti je ona sedela v naročju? Ne. Ko sem bil prvič tukaj po odhodu, mislil sem, da si želim le priti domov. Kaj to pomeni domov? Da bi bil na varnem. 12 let sem bila poročena. Imela sem hčer. Bili smo družina. Živeli smo v hiši. Toda ni nas držalo skupaj. Kaj? Hiša? Življenje. V tisti hiši. V hiši. V nekatere sobe nikoli nismo stopili. V hiši. V nas samih. Sredica je prazna. Otroci, tisti, ki ostanejo. Ja? Napravijo samomor, ker so jih zapustili. Zapustili so jih, preden so se začeli zavedati sebe. V njih ni nobenih zidov, da bi se jih oklenili. Kot bi pihalo skoznje. Prazno je. Praznina v njih narašča, dokler ne prekrije vsega. Tako umrejo. Znotraj. Mrtvi so še preden umrejo.
Telesna smrt je manj pomembna. Smrt samo oduzame bolečino. V smrti se spet povežajo. To je bila kratka radijska igra norveške avtorice Hane Erstvik z naslovom Notranja razdalja. Iz angleščine jo je prevedel Igor Divjak. Igrala sta Polona Juh in Necijan Garlati, tonska mojstra sta bila Sonja Strenar in Matjaž Miklič, glasbeno je igro oblikoval Luka Hočevar, dramaturginja je bila Vilma Štritov, igro je zrežirala Ana Krauthaker. Posneta je bila novembra 2019. K pogovoru o migracijah je Vilma Štritov povabila doktorico Mirjam Milharčič-Hladnik, znanstveno svetnico na Inštitutu za slovensko izseljenstvo in migracije Znanstveno-raziskovalnega centra Slovenske akademije znanosti in umetnosti v Ljubljani. Poslušajmo. Lepo pozdravljeni v našem studiu. Dobar večer. Srečanje med mladim migrantom in starejšo, dobro ekonomsko preskrbljeno žensko, med posameznikoma iz dveh različnih kultur, že samo po sebi implicira več tem. Se vam zdi, da lahko tako polarno nasprotujoči si poziciji hkrati tudi metaforično označujeta staro izpraznjeno Evropo in mladi svet upajočih, ki prodira vanjo in iščoč zavetje in nov smisel? Metaforično zagotovo, ampak tudi stereotipno. To je tako, kot da bi pozabljali, da v Evropi tudi živijo mladi, da so polni nekega upanja, pa tudi razočaranja, da odhajajo drugam, ta drugam je lahko kjerkoli, znotraj Evrope, po svetu. Skratka, razumem, da v taki igri seveda mora biti nasprotje pokazano že zaradi pač dramaturškega loka in zaradi tega, ampak če pogledamo pa migracije v realnosti, pa vidimo, da se selijo vsi in da je znotraj Evrope prav tako intenzivno izseljevanje, če pogledava nek mikrokozmos Slovenije. Lahko rečeva, ja, od 18.000 do 20.000 na leto se jih izseli večinoma mladih iz Slovenije, odidajo v Avstrijo, v Nemčijo, to sta pač dve najbolj pogosti destinaciji in potem drugod po svetu. Ampak mi pozabimo tudi, da se jih okrog 18 oziroma 20.000 priseli v Slovenijo. Torej, svet je vsekakor potrebno videti v gibanju. Ljudje smo selivci. In tukaj je to metaforično, čeprav seveda izraz prodiranje, ki ste ga uporabili, sugerira neprijetne stvari, nasilne stvari, a ne ta prodor je nekaj ne samo v militantnem žargonu, ampak tudi seksualnem, zelo problematičen in seveda se vidi in gleda danes že zaradi prevladujočega javnega in političnega diskurza kot tisto prodiranje. Ampak v resnici je to bolj vse skupaj kot valovanje. Gotovo pa so situacije, ne vem, recimo 2015-16 z množičnimi begunskimi gibanji, ki so seveda zelo specifične in ki jih lahko v neki mikrozgodbi opišemo tudi kot polarnost. Ne bi pa, se pravim, kot realna slika, ta metafora seveda ni smiselna in ne dobra. Gre za to, da je v drugih igrah namreč izraženih in pravzaprav vzpostavljenih velik več obrazov migracij. To je samo ena in dejansko je to samo eden od prizorov iz ene od iger, ki so nastajale v tem migrantskem sklopu. Tako da tukaj je samo en prizor, ki se lahko zgodi, torej ki je mogoč tudi v realnem življenju, ne? Ampak gotovo je to čistočno, kar ste omenili, torej Evropa je starajoča se družba, zelo starajoča se družba in v tem smislu je seveda to odlična metafora. Medtem, ko je toliko
drugega sveta ravno nasprotno, ne, to so družbe, ki so mlade, ki so izrazito mlade. Pri nas celotna Evropa ima pač negativen prirastek in je izrazito, izrazito, tako kot Slovenija, starajoča se družba. Skandinavija morda še najmanj, ne, kar je zanimivo. Tam nekak še so v ravnovesju, medtem ko od Nemčije in Italije, recimo na prvem mestu po staranju prebivalstva, je pa cel kontinent tam. Ne. Tako da v tem smislu je pa to seveda dejstvo. Predavali ste na Norveškem dolga leta. Imate tudi s tem migracijskim delom tamkajšnjega življenja kaj izkušen ali pa vpogled mogoče? 10 let sem predavala v Stavangerju na študiju migracij in medkulturnih odnosov. Moji študentje so bili iz celega sveta, ker je to mednarodni študij. In sem imela mogoče bolj kot samo norveško družbo stik z svetovi, ki so mi jih v predavalnico prinesli študenti in govorili o najrazličnejših primerih od Afrike, Južne Amerike, Kazahstana, Vietnama. Tako da sem na ta način pridobila ogromno znanja. Včasih sem se hecala veliko več kot oni od mene, jaz od njih, zato ker so mi približali primere, za katere ne bi nikoli vedela ali pa jih poznala. Ne? In tam se ti potem zares odpre ta neskončna variabilnost migracij, ne, to, kar se nam zdi, da je naše, da je specifično za nas, pa sploh ni, pa je drugod tudi, a ne, od problemov, ki jih imamo, do, kaj pa vem, odhajanja, prihajanja, ksenofobije. Skratka, to so tako res globalni pojavi, da mi je bilo včasih tako zanimivo, ker nisem nikoli razumela tega termina globalna vas, ne, skozi ravno stik z študenti v 10 letih, moram reči, se mi je ta metafora zazdela odlična. Ne. Vse se nam dogaja, vsem, samo različne intenzivnosti pa na različnih straneh smo. Ne. Pa v nenehnem gibanju. Že odkar obstaja človeštvo. Vsak od likov iz igre je na svoj način osamljen in odtujen in prav to ju združuje. Ona v družbi, ki je ni naučila prijazno in izpolnjujoče sobivati, in on, ker je iztrgan iz okolja, ker je v zgodnjem otroštvu še čutil varnost. Oba pogrešata dom. Kaj je za migranta pravzaprav dom? V tej igri je to zelo lepo prepleteno in tudi tipizacija odpade. Ne, torej ona, ki je dobro stoječa, torej premožna gospa v zrelih letih in si očitno lahko privošči veliko, si privošči nekaj, kar ni dom. Torej, ona ga ne izgubi, ona ga ne zna imeti, ne uspe ga ustvariti z družino, ne pravim, da po njeni krivdi, pač ne uspe, vedno po spletu nekih življenjskih okoliščin na ključi, ampak ne uspe, kot sama pravi, živeli so v hiši, kjer ni bilo intimnosti, povezanosti. Ne vemo zakaj. Vi pravite, da je družba tega ni naučila. Ne vem, norveška družba je zagotovo, tako kot velja sploh za skandinavske dežele, zelo vključujoča, razumevajoča, tolerantna. To zares niso samo stereotipi. Tam ljudje drug na drugega gledajo z neko strpnostjo, ki je bila meni res pravi čudež. Ne? Ta obzirnost drug do drugega. Ampak ni nujno, da je to njej ustreza. On je dom izgubil. To je ne samo migrantska zgodba, ker migranti dom tudi pridobijo. To je zgodba begunstva, prisilnih migracij, izgonov, torej bežanja pred vojno in pred nasiljem. In to je njegova zgodba, ne, ker ga je izgubil, lahko po njem hrepeni.
Ona ga, kot da ga nikoli ne bi imela, a ne? Kot da bi se ponovno preselila v nekaj, kar kot sama pravi in ne nudi zavetja in ne nudi topline. Ne, so neka velika okna, neke hladne stene, ne vem, si lahko predstavljamo, ne, slavni minimalizem, ki je zdaj tako modern, ne, kockasta hiša in tako naprej. Vendarle ga pogreša, pogreša točno tako kot on. Torej ni važno, ali je eden migrant in ona ni. Tukaj sta v neki podobni situaciji in to je tako zanimivo, ko mi gledamo, ne vem, migrantsko izkušnjo, ne migrantsko izkušnjo, ki se mi pravzaprav v svojih človeških lastnostih, repenenjih, potrebah vendarle popolnoma ujamemo. Pa je eden mogoče že 6 let na poti, nekdo pa nikoli sploh ni odšel. Ja, to je univerzalno. Iskanje svojega mesta v svetu, kjer bi se lahko počutil zaščiten in sprejet. In to z domom je zares tako, da jih imamo lahko več. Lahko nimamo nobenega, ne? Lahko smo v iskanju. Prejle sem ravno imela po Zoomu predavanja in mi je študentka, ki je na Tenerifih, rekla, da je tam poročena, je rekla, da se odlično počuti in da se počuti tako sprejeta, kot se doma nikoli ni. Torej je našla nek kraj, ki ustreza kot osebi, ne glede na to, da ima pač tam, ne vem, moža in tako naprej. Ne? Tako da to glede doma spet ni tako enoznačno, kot bi lahko rekli, ja, ne, seveda, če se premikaš, ga nimaš, če si nekje celo življenje, ga imaš. Ni to tako enostavno in se mi zdi, da je to v igri zelo lepo prikazano. Veliko literature, filmov, predstav je bilo že ustvarjenih prav na to temo. Ja, dom je zares univerzalna tema in tudi tako zelo čustvena, da se z njo lahko identificiramo. Ne? Ja, po eni strani se identificiramo, ker je univerzalna, po drugi je pa za vsakogar, tako kot ste omenili, popolnoma splet nekih intimnih, pravzaprav hoten, izkušen, želja in seveda prostorov, ki so človeku blizu lahko. Ne? Tako, in dom in kultur, ne? Tako, idealiziramo, ampak dom je seveda lahko tudi ječa, dom je lahko kraj nasilja, dom je lahko kraj represije, nadzora ali prevelikega nadzora. In to so kar ključne zadeve pri migracijah, če mi o njih razmišljamo na osebni ravni in če imamo vpogled v osebne izkušnje ljudi, migrantov, potem vidimo, kaj so vzroki za migracije, tudi zgodovinski, recimo za slovenska izseljevanja. Veliko je bilo želje dobesedno pobegu od doma. A ne zaradi prevelikega nadzora, zaradi premajhnih možnosti, zaradi nekega siljenja v pač obstoječe vloge moške, ženske. Tako da to, kolikor imamo recimo pogled v preteklost, govorim zdaj za slovensko izseljenstvo, je gotovo eden od motivov odhajanja mladih, posebej mladih, tudi to, kar bi rekli dom in ne v tem idealnem in idealističnem smislu. Pri migracijah gre zmeraj za to, da od nečesa bežimo in nekam bežimo. Lahko bežimo, lahko pa imamo samo motivacijo, da pač imamo novo priložnost, ne? Ki je pač v obstoječem okolju ni, kot tako. Se dogaja tudi mladim reciva intelektualcem ali pa tudi ljudem, ki tukaj ne dobijo dela v našem okolju, v slovenskem ta hip. Ali pa ne takšnega, kot želijo. Tako. Ali pa ne tako dobro plačenega, kot želijo. Ne? To so te relativnosti. Ali pa tudi strokovno neustreznega tam, kjer človek ne more več napredovati. Tako, naprimer. Z boljšimi pogoji.
Ne? Zato je meni tako nenavadno, ko se ljudje tukaj čudijo, ja, pa zakaj, ne vem, pridajo od nekod, kjer recimo ni vojne, ne, nekje v Afriki, v Aziji, zakaj? Ja, zaradi popolnoma enakih razlogov, kot naši odhajajo in svojih zdaj omelnija, ne, ker je nekje boljše ali pa si predstavljamo, da je boljše, ne, ali pa bi radi preizkusili, ali je boljše. In seveda pri mladih ljudeh, ki še iščejo svoje mesto, pod soncem je to, kaj ne rečem, toliko bolj razumljivo. S tem je povezano tudi naslednje vprašanje. Kako je s starostjo in spolom pri migrantih? Selijo se predvsem mlajši ljudje, ki imajo prihodnost. Kaj pa spol igra kakšno vlogo? Ženske so v migracijah bile zelo dolgo časa popolnoma prezrte. In smo začeli v migracijskih študijah se s tem ukvarjati praktično šele od tam sredine 80-ih let prejšnjega stoletja. V tem času se je nabralo tako ogromno literature na to temo, da je zares neverjetno, kako je lahko en tak fenomen, kot so ženske v migracijah, bil tako dolgo spregledan, ampak seveda tako kot ženske v zgodovini, ne, to ni. Ni se treba nič truditi, to, ker pogosto se to zgodi, je, ne, da, ja, da so spregledane. No, ampak kar je zanimivo je, da so bile ženske vedno tudi migrantke, tako kot so danes. Danes govorimo o feminizaciji migracij. V globalnem merilu je žensk več kot moških. To je povezano v veliki meri s skrbstvenim delom. Torej, skrbstveno delo je tisto delo, ki ga opravljajo ženske, torej to nevidno delo. In recimo Evropa, Severna Amerika, velik del zalivskega področja, to so vse kraji, kjer bi se tako rekoč ekonomija ustavila. Ekonomija se ne bi ustavila zaradi pomankanja delavcev, migrantov, kjer imamo pred sabo moške, ampak zaradi tega, ker ženske vse to podpirajo. Ženske upravljajo danes vse tisto, kar je potrebno narediti za to, da družba funkcionira. Govorim zdaj za Zahodno Evropo, gotovo ne za Slovenijo, mi smo tukaj poseben primer. Torej, ženske upravljajo skrbstveno delo, to pomeni skrb za otroke, za starejše, za bolne, za gospodinstvo, za živali, za vrt. Za vse to reproduktivno delo, torej delo, zaradi ki nam omogoča, da živimo, da preživimo iz dneva v dan, da jemo, da spimo, da smo oblečeni, da grejo otroci v šolo, da nekdo skrbi. Ne? To je zato, ker pač ženske delajo, delajo v zahtevnih poklicih, moški tudi. Pri nas, kot pravim, smo poseben primer zaradi tega, ker imamo izjemen sistem otroškega varstva. Mogoče se niti ne zavedamo, kaj pomeni sistem vrtcev, ki ga imamo. Mi mislimo, da je to samoumevno in da je to splošno dostopno. Razen Skandinavije in Slovenije in še mogoče kakšnih drugih držav, tu pa tam kakšne, tega seveda ni. Imamo zelo močno medgeneracijsko solidarnost, slabši sicer sistem oskrbe starejših ljudi, ampak ni pa čist še propadal oziroma, kako ne rečem, ni bil še uničen ali privatiziran. Ampak to so vse področja, kjer brez skrbstvenega dela žensk, ki ga upravljajo, torej migrantke, ne gre. Ne? Torej, mi dve, ne, če bi bili nekje v Belgiji zdaj, ali bi bili v Nemčiji, ali bi bili v Italiji, ali bi bili v Franciji, bi imeli doma migrantko, ki bi ali bi skuhala, ali bi skrbela za otroke, ali za, ne vem, bolnega, ne vem, moža, ali ste pač očeta. Tako to funkcionira. Ne? To je seveda neznana, skrita ali zakrita zgodba, zato ker je to skrbstveno delo vedno skrito delo, nevidno delo, tako kot če ga upravljate vi ali jaz, ne, ali moški, se je tudi seveda moški upravljajo gospodinska in skrbstvena dela, ampak to je zakrito. To ni v kvotah, ne, to ni v kilometrih avtocest, to ni v zgrajenih nebotičnikih, to se ne vidi. Ne, tako kot se ne vidi enkrat, ko
ne vem, ne previješ otroka in čez seveda eno uro ga moraš spet, ne. Tako da to je zelo zanimivo. Ko se pri migracijah pogovarjamo pač o spolu, res pridemo do neverjetnih zgodb. Nam so znane Aleksandrinke, zaradi dokumentarca, zaradi določene literature v zadnjih letih, predvsem pa zaradi pač metoda pevca, ki je to pokazal v filmu in je bil prikazan na televiziji, je zdaj tale zgodba zadnjih reciva, mogoče 10 let, malo bolj znana, ampak prej tudi ni bila. Torej, odhajanje žensk, pošiljanje denarja domov, je za nas zgodovina, je za nas 100 let stara zgodba. Danes je to zgodba celotnih Filipinov, Ukrajine, Moldavije, mislim, da ne našteva. Tudi Ekvadorja, afriških držav, revnejših. Tudi. Ja. Tudi, ne. Tako da, kar se tiče pa mladih, ja, odhajajo seveda v glavnem mladi, vendarle pri prisilnih migracijah, pri begunstvu, moramo pa upoštevati, da gredo vsi, zato ker ni nobene druge izbire. Ne, tako da, če bi bili leta 15-16 v Dobovi na meji, bi videli torej to strukturo, kot jo poznamo iz družbe v mirnem času, torej družine, ne, očetje, može, stare, mame, babice. Vsi segmenti tako rekoč. Seveda, seveda, ker je bil to pač beg, ne. Moški v igri govori o posilstvu, ki ga je posredno doživel in občutil pri svoji materi. Njo pa je ta izkušnja povsem spremenila, tako rekoč ubila. V novo okolje prihaja globoko travmatiziran zaradi dogodkov v domačem okolju in zaradi težke poti, polne ovir. O teh dogodkih v igri nič ne izvemo, lahko pa si jih predstavljamo. Kako pa se lahko integrirajo migranti pri nas v Sloveniji? Ja, integracija je predvsem obojestranski proces, ne? Ja. Zdaj vi ste omenili neko ekstremno situacijo. Kot bi poznavalka, po mojem največja poznavalka v Sloveniji, Anica Mikuš-Kos, najbrž zdaj rekla, normalno življenje in sprejetost, strukturirano življenje, šola, delo, to je integracija. To rabijo traumatizirani ljudje, ki pridajo k nam, ali ne traumatizirani ljudje. Njo so veliko krat vprašali glede otrok, a ne kaj pomeni, ko pridajo iz takih strašnih okoliščin po takih strašnih poteh. Kaj pomeni za njih, recimo to, da gredo lahko v šolo? Bistveno, bistveno, ker to strukturira čas, omogoči normalno življenje in s tem tudi osmisli, tako, to je pravilen izraz, osmisli vsak dan posebej in s tem omogoča zdravljenje. Pri tem je seveda neka družbena sprejetost, neko vzdušje, klima, zrak, ki ga dihamo. Seveda ne more biti sovražen, če želimo, da se ljudje tukaj dobro počutijo v tej družbi. Ampak predvsem, recimo, kaj je bilo najhujše za bosanske begunce v 90-ih letih. To je izkušnja, ki jo mi imamo in ki se jo v teh pogovorih kar odmišlja, pozablja, kot da jo nikoli ni bilo. Najhujše, kar smo lahko naredili kot družba bosanskim beguncim, tisti, ki so ostali, veliko jih je odšlo v Nemčijo in drugje po svetu pač, je bila prepoved dela. Šele skupina mojih kolegov in kolegic, ki je to na ustavno sodišče dala, a ne, je dosegla po, mislim, da 10 ali koliko letih, da je bila ta prepoved umaknjena. Torej, možnost dela, možnost šolanja, možnost komunikacije, možnost svobode gibanja, to omogoči najhitrejše
zdravljanje, kot ste omenili, travm. Na drugi strani pa seveda integracijo, oboje stransko. Na tak način se srečujemo in če se srečujemo, nas ni strah, ker se poznamo. Na ta način se učimo drug od drugega, kaj nam je všeč, kaj nam ni, ne, kaj bi, kaj ne bi in na ta način vzpostavljamo odnose, drugače niso možni. To je na delovnem mestu, na cesti, v trgovini, v službi. Drugače integracija ni možna, to ni program, a ne, enourni na televiziji ali pa na radiju ali pa v kulturnem domu vaškem ali mestnem, kjer bomo potem se mišli integracijo. To je pač vsakodnevno sobivanje, ki ni niti enostavno, niti ni nekonfliktno, niti ni neka čarobna palica, ker rečemo, o, to pa zdaj se bomo, bomo imeli integracijo in bo super. To je način življenja družbe, ki razume, da je v sobivanju edina alternativa, ker kaj ti nasprotje je sovraštvo, sovraštvo pa ne pozna meja in lahko je obrnjeno proti drugemu, potem pa zadane nas same. Ima Slovenija oblikovano politiko njihove integracije? Kaj našo državo zavezuje, kako je integracija implementirana v zakonodajo in predpise in če je, v kolikšni meri jo sploh spoštujemo? Na različnih področjih različno, torej k integraciji nas zavezujejo čisto splošne deklaracije in konvencije, ki govorijo o to, kar sem prej omenila, torej o sobivanju, o sprejemanju različnosti, o multikulturalizmu, torej večkulturnih, večjezičnih, večverskih družbah, kar pač vse družbe danes so in to, kar je način življenja zadnjih, ne vem, 20-30 let, je torej sobivanje v različnosti, kot se temu reče. K temu torej nas zavezujejo neke splošne, bom rekla, mednarodne konvencije, seveda tudi ustava in vsi dokumenti, kjer je pač zapisano, da enostavno je potrebno spoštovati različnost ljudi glede na, se veste, in potem gre od spola do spolne usmerjenosti. Ne? Tako. Potem je pa po področjih različno. Gotovo je v šolskem sistemu to zelo pomembna tema in so tudi tam dokumenti, ki k temu zavezujejo celoten šolski sistem, od pač učiteljice do ravnatelja in temu tudi šole sledijo. Sledijo različno dosledno. Integracija v šolah, integracija otrok je posebej pomembna po moje zaradi tega, ker so to bodoči državljani, ljudje, ki bodo pač v tej družbi ustvarjali, delali in je to ključno za in osvajanje jezika, občutek sprejetosti in za to, da se v tej družbi ne samo dobro počutijo, ampak svoje sposobnosti razvijajo. Tako da v šolah, to jaz spremljam, ker imamo tudi veliko seminarjev po šolah, in vidim, da so tukaj velike razlike, ampak vendarle, a ne, so tečaji slovenščine, so ure namenjene temu, nekatere šole seveda izstopajo po izjemnih programih, kjer je to, da dihajo za to z multikulturnostjo ali če hočete integracijo, inkluzivnostjo, je vidno že, ko stopimo v šolo, so napisi v različnih jezikih, a ne, so pozdravi v različnih jezikih, različnih pisavah, so zastave, so predstavitve držav. Tako da pri nas se mi zdi, da je na neki obči ravni to seveda jasno vsem, da je potrebno. Kako se izvaja, je pa zelo odvisno od posameznikov in tako kot vedno, posamezniki, ali ne gre za učiteljico, ali ne gre za vaš program,
ali ne gre za enega politika, ali ne gre za prodajalko v trgovini. Posameznik se pa seveda vsakodnevno odloča, kako ravna v takih situacijah, v stiku z drugim, drugačnim, s tistim, ki ne zna jezika, ki mogoče ne ve točno, kako je potrebno reagirati v neki situaciji. In tukaj je težko reči, kakšna je naša družba. Jaz bi rekla, da je veliko ljudi, ki razmišlja inkluzivno, ki razmišlja o tem, da če ti pač človeku stopiš nasproti, ga spoznaš, vama bo skupaj veliko lepše, kot če med vama vzpostavljaš razlike, kaj šele sovražnost. Ti zadnji stavki so lahko tudi najna zaključna misel, tako da se vam zahvaljujem za pogovor, predvsem pa za to širino, ki jo v tem prostoru včasih tako zelo pogrešamo. Mislim, da bi moralo biti tega več, za razumevanje in seveda tudi za natančno poznavanje področja, o katerem smo v vaših besedah lahko se tudi marsičesa naučili. Hvala. Hvala vam. Z doktorico Mirjam Milharčič-Hladnik se je pogovarjala Vilma Štritof.